Pozdravljeni. V sodobni formuli 1 je pogonski sklop tisti del formule, kateri je med navijači in navdušenci verjetno najbolj kritizirani del. Gre predvsem zaradi kazenskih mest, ki jih posamezni vozniki dobijo, kadar prekoračijo tisto dovoljeno število komponent. Po drugi strani je mnogo kritik glede samega zvoka, ki ga ima ta pogonski sklop v primerjavi s tistim, kar je bilo včasih. A sodoben pogonski sklop mora zadostiti trem kriterijem. Prvič, moč, taka kot zmeram. Drugič, mora biti vzdržljiv, kajti bistveno so se povišale zahteve po vzdržljivosti tega elementa. In tretjič, varčnost, kajti količina goriva je omejena. Sestavlja ga 6 komponent, katere tvorijo pogonski sklop. In prva komponenta je motor z notranjim izgorevanjem. ICE ali Internal Combustion Engine. Ta je 1600 kubičen, V6 z kotom med valjima 90 stopinj in ima omejeno število vrtljajev, v glavnem grdi na 15.000 obratov v minuti. Nič kaj takega, videli smo bistveno više številke, a kot sem povedal, glavno je tudi, da doseže vzdržljivost, pa tudi varčnost. Drugi element je turbina, turbocharger, TC v raznih tabelah, kateri pač pomaga temu 1600 kubičnemu motorju, da doseže tiste moči, katere se od njega pričakuje, kajti pred tem smo imeli bistveno večjo kubaturo pri atmosferskih motorjih. Na to sledita tista dva elementa, katera imata podobno ime, bistveno različno funkcijo in sta tista dva posebna elementa v celi zgodbi. Govorim o MGUH in MGUK. Kaj je zdaj ta MGU? Motor Generator Unit. Se pravi, gre za enoto, ki na eni strani proizvaja električni tok, po drugi strani iz električnega toka ustvarja gibanje. Ko dodamo tisto zadnjo črko, to se pravi K za kinetik, gibanje, in H, heat, toplota, dobimo ime celotnega elementa. Prvi, katerega bom na hitro opisal, je MGUK, to se pravi ta kinetični del. V bistvu gre za nam že zelo dobro znano zadevo, ampak poznali smo jo pod drugim imenom, namreč to bi se po starem klicalo KERS. Od leta 2009 ga nekje poznamo v formuli 1, s tem, da se je bistveno razvil in ratil bistveno bolj močan od tistega, kar smo videli včasih. Če je včasih imel približno 80 konjskih moči za približno 6 sekund na krog, jih ima danes približno 160, nekaj manj, za približno 33 sekund na krog. Seveda on tako pri fazi zaviranja pobira energijo, to se pravi jo v skladišči in pri fazah pospeševanja, ko voznik rabi, to uskladiščeno energijo nazaj vrača na pogonska kolesa. Dve prednosti so pri tem elementu, katera ne velja zanemariti. Prvič, s tem, ko je ta element na sodobni formuli 1, so se zmanjšale zadnje zavore, kajti ta element pomaga tudi pri zaviranju. In drugi, malo bolj prezrti element, je pa ta, da z MGUK je možno pod določenimi pogoji sredi proge tudi ponovno zagnati pogonski sklop. Namreč pritrjen je na vztrajnik in deluje v principu lahko tudi kot zaganjač. Na to imamo MGUH. Ta deluje po istem principu kot MGUK, s to razliko, da deluje na izpušnih plinih. V fazi, ko turbina ne porabi vse sile izpušnih plinov, se te s tem elementom nazaj pretvarjajo v električno energijo, katera se shranja. V fazi pospeševanja, ko pritisk izpušnih plinov ni dovolj velik, je pa MGUH tisti element, ki pomaga turbini, da se čim hitreje zavrti, in tako izničiti to tako imenovano turboluknjo, ki nastane pri nenadnem pospeševanju.
Pomaga tudi naprimer na visoki nadmorski višini, kjer je zrak krepkejši, kot naprimer na veliki nagradi Mehike, da sploh ni kakega občutnega zmanjšanja moči pogonskega sklopa. Na to imamo še CE Control Electronics, elektroniko, ki vse to nadzira, in Energy Store, ES ali baterijo, kjer se ta energija, ki jo ti elementi proizvajajo, shranjuje. Kot dobro veste, je število vsakega izmed teh komponent v celi sezoni omejeno. Tiste tri glavne, to se pravi, motor z notranjim izgorevanjem, turbina in MGUH ima vsak na voljo tri, preostalih pa le dve. Ukolikor prekorači voznik število teh določenih elementov, dobi za prvo prekoračitev 10 kazenskih mest, za vsako nadaljno, seveda za posamezni element, pa 5. Po eni strani je to, da se nekako spodbudi, da se inženirji začnejo delati tudi na vzdržljivosti, kot sem rekel, po drugi strani pa nekako za zmanjšanje stroškov, kajti tako vemo, da bojo med sezono naredili tisti glavni, tisti najbolj močni, le tri izboljšave pogonskih sklopov. Glavna kritika pogonskih sklopov poleg kazenskih mest je tudi zvok. Zadušen zvok sodobnega pogonskega sklopa je pravzaprav posledica elementa MGUH. Ta v bistvu deluje na principu izpušnih plinov in zato zaduši ta zvok. Bilo je govora, da bi pri novi pogodbi Concorde ta element izuzeli iz pogonskega sklopa. Ta so veliki proizvajalci vložili preveč sredstev v razvoj tega, da bi se mu ga kar tako odrekli. Res je zvok drugačen, šibkejši, ni tisto, kar smo bili včasih vajeni, a po drugi strani imamo Formule 1, ki s temi pogonskimi sklopi pobdirajo vse rekorde, kar smo jih videli do sedaj v Formule 1. Vsaka slabost ima tudi svoje prednosti in obratno. To je bil na hitro pregled, kako delujejo glavne komponente modernega pogonskega sklopa v Formuli 1. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.